Živijo, živijo, tukaj se javljamo iz Ananda centra. Gostimo Aleša, ki je bil pred časom udeležen na 2 supervizijah seanse v sklopu šole za življenje Ananda, torej šole za usposabljanje za terapevte po metodi Transpersonal Quantum Therapy. Aleš, kaj te je v bistvu poklicalo, da si se odločil za ta proces? Poklicala je moja prijateljica Carmen, oziroma mi je skozi eno serijo pogovorov povedala, da kaj se greste in kako lahko to doživim, oziroma na kak način se lahko srečamo. In sem zbral pogum in prišel. Odlično, odlično. Kakšna je bila pa tvoja izkušnja s seanso? Recimo, kaj ti je bilo tako všeč? Izkušnja je bila predvsem močna. Doživel sem neko notranjo transformacijo, začutil sem se na en zelo močen in transformativen način. Orodje, s katerimi ste delali, so mi bila zanimiva. Uvidel sem sebe v eni drugačni luči, oziroma v eni svoji drugi personi. Predvsem všeč mi je bilo to, da je močno, pa predvsem zavedno in presebno. In potem se valjda se zgodi ena posledica tega, imaš izziv z integracijo, oziroma je potem cela serija dogodkov, ki se potem dogaja. Ampak hvala Bogu, zato živimo, da se nekaj novega naučimo, da se prerodimo in postanemo to, kar zares smo. Tako, ne. Delali smo na jezi, ne? Tudi, ne? Tako da to je bilo v bistvu zelo zanimivo, ne? Ja, ja, je bilo zanimivo, oziroma je bilo v čast mi doživeti samega sebe v tej luči in se videti, kaj pravzaprav je pod tisto vsakdanjo masko. Ki jo večina ljudi nosi, ne, vsak dan. Ja, pa ki v bistvu ne, moraš priti do stopnje zavedanja, da lahko sploh to vidiš, ne, preko vas pa mogoče malo preskočiš in ti hitriš proces, ne? Tako, ja. Nekdo ti da priložnost pogledati skozi okno v sebe. Odlično, odlično. Ali bi komu priporočil? Ja, mislim, priporočil bi vsem, ki si upajo, ki imajo željo po tem, da spremenijo kak vzor, da uvidijo kak program, ki jim ne odgovarja in bi ga želeli transformirati, ne uničiti in izbrisati, ampak transformirati v nekaj drugega in začeti živeti bolj v skladu s samim sabo. Odlično, odlično, ja. Mogoče še za konec en najboljši moment seanse, ki se ti je tako vtisnil v spomin? Ja, vsekakor je bil en bolj močnih trenutkov, ki sem mu po vsej verjetnosti prvič v življenju dal ljubezen malemu Alešu otroku, ki je bil v ekstremnih okoliščinah vzgajan in odraščal v ne najbolj primernih odnosih. In ko to začutiš, je, ne vem, vse druga je težko opisljivo. To je bil vsekakor en lepši moment. In ti bo ostal v spominu, ne? Ja, upam, da si ga bom znal priklicati čim večkrat. Tako. Delaš domačo nalogo, smo rekli? Trudim se. Super. Se kmalu vidimo, ne, na naslednji seansi. Odlično. Hvala, Aleš, za iskreno, za odprtost, ranljivost, da si predstavil delček sebe tudi drugim, da se bodo tudi drugi lahko pogumili pa se odločili za to pot transformacije, dela na sebi, na svoji podzavesti, da bodo lahko spet spoznali sebe, a ne prebudili to, kar v bistvu že nekje so, ampak so mogoče globoko zakopali. Tako. Hvala. Hvala vam.